Zdaj se bom še oglasila zadnjič na to temo kraje slik in tako dalje. Pa mislim, da nima več smisla, da se o tem pogovarjamo do naslednjič, seveda, ko se bodo zadeve premaknile, ker pač zakaj bi zdaj to vlekli en mesec ali pa 2 meseca skupaj. Če se nekomu tresajo hlače, ne se mu tresajo, meni je čisto eno, ne? Ampak ja, sem v teh Discordih še vedno in pač berem in gledam in opazujem in v vseh teh grupah in dejansko koliko neumnih ljudi pač misli, da so pametni, in želim še sam 3 stavke povedati na to temo in hasta la vista, dragi moji. Zadeva je takšna, da jaz kot uporabnica Plavo-bele platforme prodajam svojo vsebino, ja, tako. In prej je Pici na live rekel, da tisto je kupil lastnik, pa zaradi mene je lahko lastnik kdorkoli je za tem profilom. Razumete? Zdaj govorimo o sebi. Slike se brez dovoljenja ne smejo šerati. Jaz ne vem, kako so vas starši učili, kako ste vi sploh gor zrasli, kako vi sploh shajate v življenju, ampak nič z dovoljenjem se ne sme javno objavljati. Jaz ne vem. Google imate, Google obstaja, začnite googlati, začnite iskati, začnite raziskovati, iščite si zdaj luknje, na kaj se boste mogoče en dan zagovarjali, zgovarjali, ampak jaz še vedno vas ne štekam. Kako mislite, da pač vi lahko nekaj delite, kar ni vaše? In da to ni kaznivo. Resnično imam vedno itak opravka z nekimi neumneži, ne? Ampak kakorkoli, v glavnem, pač googlite, malo se pozanimite, pač vi si lahko moje slike, če ste jih kupili, zalimate na steno, ne vem, date si jih v okvir, whatever. Slike se ne smejo javno deliti. In če prideš do username oziroma pravega imena, ne vidim, zakaj ne bi tega prijavila. Ne vidim, zakaj ne bi šla dalje. Ne razumem tudi ne Picija, ko je rekel, ni to kaznivo. Ja, kako ni kaznivo, če nisem dala dovoljenja? Lastnik si lahko ti, ko jih kupiš na Plavo-beli platformici, ampak enostavno slike morajo ostati pri tebi. Če slike pač grejo dalje in če se tvoj username najde, in v večini primerov se itak najde, ne razumem, si naredil kaznivo dejanje, ker si to delo brez mojega dovoljenja. A zdaj štekate, pejte googlat, no. In če že niste vedeli, to spada pod 138. člen Kazenskega zakonika in 143. člen Kazenskega zakonika. Tako. Mislim, če to ne bi bilo kaznivo, ne bi spadalo v Kazenski zakonik, ne? In če bi bilo to res nepotrebno in neobrestljivo, da zdaj jaz, ne vem, jaz ali pa druge punce nekoga tožijo, prijavijo, ne bi bilo v Kazenskem zakoniku. Ni tak. Mislim, ne vem. Se pa pač kazenski zakoniki niso zato, da pač, ne vem, so se pisali kar tako, si vi pišete po Discordih, ne štekam. No, to sem še hotela povedati, pa mislim, da še obstaja 1 ali 2 člena glede tega, ampak ja, namesto da surfate po Discordih, pejte malo googlati, striče Google vse nosi in pamet v glavo, fantje in dekleta, seveda. Sicer pametni ljudje to itak štekajo. Mislim, zakone nisem pisala jaz, nisem si jih jaz mislila, logično jih bom pa uporabila, če bo to potrebno, in v nekaterih primerih je že bilo potrebno in že teče, bom rekla, obravnava za te iste postopke. Zdaj, a vas zanima, če se meni to splača ali ne, naj vas ne zanima, ne? Jaz vašo denarnico tudi ne gledam. Kakorkoli splača ali ne, če imam možnost in če za to obstajajo zakoni, bom te zakone tudi izkoristila. Easy, čisto enostavno. Isto bi se vi borili za svoje pravice, tako se jaz borim za svoje. Kaj jaz počnem v mojem življenju? Moja stvar, mene ne briga, kaj počnete vi, vsekakor, pa resno vam pravim, pamet v glavo. Pa še to za one res nedojemljive ljudi. Pojdi na sodišče, zagovarjaj se s tem, da si lastnica Plavo-bele platforme, zagovarjaj se, da si mojo sliko najdu na Luni, na Marsu, na ne vem katerem forumu. Ne, ljubček zlati, ti si tisti, ki si jo podelil, ne glede na to, kje si jo najdu.
Ne? In če si ti tist glup username, forever glup, pa če sem jaz ugotovila, kdo je pod tem usernameom, pa če sem te jaz šla prijaviti, ti nosiš odgovornost, ne on, ko je sliko objavil na ne vem kam. Če jo bom najdla na oni strani, pa če bom najdla lastnika, ko je na oni strani objavil, bo tudi on z mano sedel na sodišču, ker tega ni smel narediti. Jaz ne vem, včasih se počutim, kot da se s prizadetimi ljudmi pogovarjam, pa hočem biti prijazna, pa bom rekla, prijazno razlagam in upam, da štekate pač, ker je ful enostavno.